Krava gospodična Natalija Cerar, dober večer. Dober večer. Kako si kaj, Natalija? Super. V redu? A se imaš v redu tukaj pri nas, pri Avsenikih? Ja, zelo. Natalija, tvoja učiteljica petja je Alenka Gotar. Povej nam, prišepni iskreno, kakšna je kot učiteljica? Je stroga, ampak je pa zelo dobra do nas, nas ima rada, bi naredila vse, da bi imeli cilj, mislim, da bi imeli dosežke. In da bi uspeli. Ja. Lepo, lepo. Lepo skrbi za vas. Ja. Natalija, ti prihajaš iz 12 članske družine. A te lahko povabimo, da predstaviš vsakega člana družine posebej? Vestilo, ti si Natalija, ki rada poješ. Kaj pa ostali? Poglejmo jih. Tam je moja sestrca Ana Marija. Ana, pomahaj v kamero, velja? No, Ana Marija je zelo živahna punca, po moje najbolj živahna v naši družini. V redu. Ob njej? Je Klaudija, ki zelo rada previja dojenčke. Zraven nje je Uroš, ki igra harmonko, ima skupino Boys s Tadejom, ki pa igra kitaro. Ob Urošu je mami, ne? Mami, ja. Ki zelo rada zida, peče, dela Bravo, najboljši mami. Kruh na svetu. Mami ima v naročju. Terezijo. Koliko je stara Terezija? 2 meseca. Kaj počne pri 2 mesecih? Joka, spi, kaka. Dobro. Je. Zelo v redu. Zraven je pa oči. Oči. Oči je zidar. Vsi ga imamo zelo radi. V naročju pa drži koga? Jakoba. Lepa kapa, Jakob. Ob Jakobu je? Tadej. Sem že povedala. Tadej je. Aha, potem je še pa ena principesa. Ja, naša lepotica, ki je pa zelo rada urejena, lepa. Aha. Kako je ime? Viktorija. Ja. In ob Viktoriji je še kdo? David. Zelo rad hod v vrtec. In je kekse. Da. Bravo, David. Privošči si, velja. Pa še ena sestrica manjka. Ja, moja najstarejša sestra Julija, ki ima 17 let in je v Franciji šolo. Pošiljamo ji pozdrave v Francijo. To je 12-članska družina Cerar in iz nje prihaja tudi Natalija, ki bo nocoj zapela Tanino pesem. Tiho, tiho, čas beži. Natalija, uživaj. Kaj bi sonce brez neba, kaj bi roža brez dežja? Srce bi brez želja, hrepenenja, upanja. Če ljubezni se predaš, več ko daješ, več imaš. A če v njej strasti več ni, kako roža oveni. Čas beži, vitr solze bliže mi, ja sem tu, a te meni. Ti očov si brez solza, jaz ljubila za oba, zdaj živim brez pol srca. Tiho, tiho, čas beži, vitr solze bliže mi, že sem tu. Zasije spit obraz.
srci ne preboli.